Na starem vrhu nad Škofjo Loko pa smo preživeli eno krasno dopoldne z družino belih švicarskih ovčarjev. Njihova vzrediteljica Damjana Jugovic nam je zaupala tudi to, da bodo kmalu pri njih spet mladički. Damjana, živjo. Živjo, Nataša. Beli švicarski ovčari, to so tvoja ljubezen, pa mogoče za začetek par besed o njih. Ja, beli švicarski ovčar je res krasna pasma, krasna družinska pasma. To priporočam vsem, ki imajo otroke, družine, ki radi hodijo v naravo. To so nežni psi, čudoviti, učljivi in inteligentni psi. In zakaj si nas danes vse skupaj povabila prav na Stari vrh nad Škofjo Loko? Na Starem vrhu smo ravno zato, ker je tukaj čudovita narava. Tukaj smo imeli že pasji kemp, vikend tabor, ki ga načrtujemo tudi letos. Je pa tudi veliko istočnic za v hribe, adrenalinski park, zipline, krasna hrana, kulinarika je res na nivoju. S tem, da sta tudi lastnika zelo prijazna. Rekla si, da je veliko istočnic. Kam se ste hodili? Krasen izlet in pohod je tudi od tukaj na Blegoš. To je res krasen izlet, lepa pot, lepo se shodiš v naravi, ni naporno za otroke, pa še psi se zletajo. To se pravi, so psi dobrodošli tule v tej koči? Seveda so dobrodošli. Dobrodošli so tudi pri njih v sobah, tako da ga imaš lahko pri sebi. Damjana, koga vse pa si povabila danes na naše snemanje? Na naše snemanje sem povabila danes nekaj naših otrok, od naših psov. Z nami pa sem tudi vesela, da je danes iz Hrvaške priznane psarne Mala Indi. To smo zelo veseli, če se kdo nam pridruži tako, tako da je z nami tudi ona. Indi je prišla v Slovenijo, bo še to povedali, krasni družinici. Tako, Indi ima res krasen ljubeč dom, luštno družinico, prišla je iz Hrvaške. Tako da je zelo socializirana luštna psička. Je že prava Slovenka. Tako je. Povej mi še tole, zelo lepi so tile vaši beli švicarski ovčari, pa je pomembna tudi prehrana in njega? Seveda je potrebno. Pri prehrani se vedno izogibam šitaricam, gledam, da je kvalitetna hrana, zato jih tudi prehranjujem z Jesera briketi. Jesera ima res kvalitetno hrano, krasne brikete, ki ne vsebujejo žitaric, kar je zelo dobro za pse, za vse odraščajočo dobo. Poleg tega imajo tudi krasne priboljške, tako da je res na nivoju. Damjana, vem, da si ti tudi zelo priznana vzrediteljica. Vem, da vsem tistim, ki pri tebi vzamejo mladičke, deliš potem še na svete, jih spremljaš. Zdaj pa je ena posebna situacija. Vem, da imaš v Ameriki leglo. Tako je. Prodali smo v Ameriko psičko, princes, na katero smo zelo ponosni. Že prvi teden, ko je prispela tja, je bila na razstavi in res uspela z veliko priznanji. Sedaj pa je postala mama in na to smo zelo ponosni. Gledamo mladičke vsak dan, to je res nekaj prečudovitega. No in ko smo že pri mladičkih, kdaj pa bo tvoja psička spet postala mama? Ja, mi smo zdaj malo počivali. Psička rabi tudi, da se malo pomore, da malo pride k sebi. Delali smo na socializaciji, druženjih, tako
Tako da zdaj se bo pa naša žlahta začela malo širiti. V planu so mladički, hčerke od našega Lana, verjetno poleti. Psička je zdaj na razstavi v Banja Luki. Dobili smo krasnega plemenjaka za njo, zdravega in uspešnega. Naša kvini pa pričakujemo v jeseni. To se pravi, če bi kdo želel stopiti v vrsto, že lahko stopi? Seveda, z veseljem. Kje te najdejo? Najdejo me na Facebooku, tako da sem vsakemu vedno na voljo. Damjana, za konec pa še eno vprašanje. Tudi vi ste s svojimi psi veliko v gozdu, greste tudi na morje, pa se ne bojite klopov in drugih zajedavcev? Ne, ker se vedno zaščitimo. Našli smo krasno zaščito, Nexgard ali Frontline. Oboje je krasna zadeva, kar komu ustreza. Jaz sem bolj pristaš Nexgarda, pribojškov, ker pes gre lahko v vodo, božajo ga lahko otroci, tako da smo res zaščiteni čez celo poletje. To se pravi, ni klopov pri vas? Ni. No, naj tako tudi ostane, sicer pa hvala lepa za tole druženje današnje in za res prekrasno soboto dopoldne. Prepričana sem, da se kmalu spet srečamo. Seveda, hvala tudi tebi, Nataša. Lep dan.